Ta video se ne bi smel začeti tako. Če že, bi se ta video moral začeti s kadri mene, kako šibam skozi check-in, kako uživam na letališču in kako sem cool na letalu. Ampak zdaj sem na Dunaju. Tukaj sem zato, ker moram nujno dobiti vizo za vstop v Južno Afriko, sicer se lahko obrišem pod nosom in je to to. Sabo imam tako cel kup ene dokumentacije in prepričati jih moram, da mi izdajo vizo tako vzdele, takoj, čeprav jim tega sploh ni treba, ker sem jaz pozabil, da moram urediti to vizo in je to absolutno, totalno moja napaka. Dobil sem vizo! Pa očitno tudi parkirno kazen, ampak ni važen. Dobil sem vizo! Yes! Yes! Jaz imam pa vizo! Tole je pa ena viza. Zdaj pa lahko brez težav pridem v Južno Afriko. Ta video se ne bi smel nadaljevati tako. Tega sicer niste pričakovali. Jaz tudi ne. Smo na mizi. V Sloveniji imamo stol, tukaj imajo mizo. To je Table Mountain. In to, kar zdaj doživljamo, je prt. Se pravi, en ogromen pas megle. Pod nami je Cape Town. Cape Town, the most beautiful city in the world. What a stunning view. Cape Town je drugo največje in najstarejše mesto v Južni Afriki in zato, ker ima v imenu rt, si jaz predstavljam, da je to tak naš debeli rtič. Sam precej večji. Mi bivamo v manjšem pristaniškem kraju blizu Cape Towna, Simonstownu. Jaz sem tukaj zato, ker me noro zanima podvodni svet tega polotoka. V vodi se res ogromno dogaja in rastlinstvo in živalstvo sta tukaj čist drugačna. Ravno prej sem na primer zvedel, da je sosednji kraj eden redkih, kjer so v zadnjih 10 letih veliki beli morski psi že 2x napadli in pojedli 2 osebi. I'm a shark spotter. I've been doing this about 8 years now. As soon as a shark comes into the bay on this side, I let the beach patrol know and then they set up a siren in order for everyone to get out of the water. We're keeping people safe. And at the same time, we're also keeping the animals safe of the water as well. So there's no conflict between the two. Jaz sicer upam, da bomo srečali kakšno žival, tudi morskega psa, čeprav nič ni samoumevno ali pa kar zagotovljeno. Večinoma se prilagajamo vremenu in šibamo na različne konce, največ časa pa plavamo v neverjetnih gozdovih alg. To so kelp forests. Rjave alge, ki sestavljajo te gozdove, so znane po svoji impozantni velikosti. Nekatere vrste lahko zrastajo tudi do 45 metrov visoko. Ali pa globoko, odvisno v katero smer gledate. Gozdovi rjavih alg so izjemno pestri morski ekosistemi. Podvodna gozdna krošnja namreč ustvarja varen prostor za najrazličnejše morske organizme. Ti gozdovi so izrazito odvisni od morskih valov. Valovanje igra ključno vlogo pri dovajanju hranil, ki so nujna za rast alg in jih ves čas premika. Na dnu jih zato na mestu držijo drobne korenine. No, te korenine so dovolj močne, da se lahko po steblu alge vlečeš proti dnu in se premikaš v vse smeri, kad bi bil na glavo obrnjen Tarzan. Lahko pa stebla rjavih alg uporabiš tudi kot sidrišče in se utaboriš na dnu. Mimo grede, če so vam te podvodne pokrajine kaj znane, so vam najbrž iz dokumentarca My Octopus Teacher. Tudi sam sem imel eno tako podvodno srečanje. Recimo.
videl sem hobotnico. Sicer za sekundo. Pa ni bila glih razpoložena. Ampak okej, dogaja se. Skor zihar bomo videli tudi kakšnega pingvina. Tukaj imajo prav svoj zaščiten del obale in marširajo kamor hočejo. So afriški pingvini, značilni za ta del obale in čeprav so na kopnem kar nerodni, so v vodi kot torpedo. Pa srčno upam, da bom naletel na pavijane. Pa je pogosto pridejo v mesto in iščejo hrano, tudi vrata balkona moramo zapirati, ker lahko pridejo direkt v sobo. Ja, so they basically come down and they scavenge what they can. At times they come into the hotel when there's a window open or two, if someone has forgotten the window open. It's not a thing that happens very often. Nisem zihar, ampak ali je tisten čuden pes ali je pa pavijan. Ja, pavijan je, čak. Več jih je. Da grem lahko bližje. It is a wild animal. Obviously they're not pets. For example, I know that the alpha male is very protective over the little ones. So should you approach the little ones, most likely you'll get like almost like a mock charge or something like that. They like to come and look at the trash, some food, and sometimes you get some tourists to who are having their food in their bags. And remember that baboons, they have a very strong sense of smelling. So when they smell that maybe you have a food, mm-hmm. they will just come and grab it. Don't try to fight back if you do that. Hi, there's danger, there's gonna be war. So you just maybe have to throw the food away from them. I don't think they are really dangerous, but the only thing that they want is just food. But you know us as a human being, we always take things as if they are dangerous. Točno tako je tudi z morskimi psi. Ljudje jih dojemamo kot krvoločne morilce iz globin, kar zagotovo niso. Sam par vrst morskih psov napada ljudi, pa še ti napadi so izjemno redki. So pa morski psi ključni členi v prehranjevalni verigi in ohranjajo podvodne ekosisteme v ravnovesju. Njihovo število zadnja leta drastično pada in večinoma smo zato krivi ljudje. Veliki beli morski psi, na primer, ki sem jih omenil na začetku, so zdaj po ogroženosti že ranljiva vrsta, kar pomeni, da je zelo verjetno, da bodo izumrli, če se razmere za njih ne izboljšajo. Mogoče jih tudi zato nismo srečali, ker se morajo res paziti. Smo pa, tekom podvodnega raziskovanja gozdov Alk, naleteli na druge vrste morskih psov. Moja najljubša je Shy Shark, oziroma sramežljivi morski pes, če ga prevedem. Je majhen, luškan in, ko se počuti ogroženega, se stisne v kepco. A ni to lepo? Kasneje smo naleteli tudi na vrsto, ki se ji reče Pajama Shark. Prevoda zanj ne poznam, recimo Boštjan morski pes Gorenc. Obe ti dve vrsti morskih psov sta manjši in večinoma raziskujeta morsko dno. Smo pa, kasneje, na boj doživeli še eno drugo srečanje. Imeli smo veliko čast, da je mimo nas priplaval izjemno redek in tudi precej sramežljiv morski pes, ki se imenuje Atlantski mako. Ta je pa že mal bolj konkreten. Nekaj časa si je ogledoval nas, mi smo si ogledovali njega in potem smo se razšli. Ampak to zame ni bila najbolj neverjetna izkušnja tega tedna. There is more. Našli smo eno izjemno redko in ful čudno ribo, mola mola, oziroma sunfish, oziroma morski mesec. V resnici gre za eno ogromno plavajočo kost, ki ima dve plavuti in eno redkih rib, ki sploh nima repa. To je kar čuden. Če se ladja slučajno zaleti, v to ribo lahko trpi hude posledice, zato ker gre za eno gigantsko, trdo, težko kost. Je zelo stara, prastara riba in pod vodo je elegantna. Zelo lepo jo je bilo srečati.
Ampak, če bi moral izbrati vrhunec tega tedna, bi to zame zagotovo bili tjulnji. Oni so pa dejansko morski kužki podvodnega sveta. Švigajo kamor hočejo, so ful hidrodinamični in zdi se, da se premikajo sam s spretnimi premiki glave. Kamorkoli, obračajo se okrog svoje osi, včasih se zdi, kot da te dražijo. So ful radovedni in v gozdovih alg smo imeli nekaj simpatičnih srečanj, ampak najlepša izkušnja se nam je pa čist nepričakovano zgodila pod razbitino ladje. Za hec smo jo šli pogledat, zaplavali smo spodaj in kar naenkrat je mimo nas preletel en tjulen. Paste, tokrat nismo mi iskali tjulnov, ampak je on našel nas, eno skupino nenavadnih, čudno oblikovanih tjulnov in seveda smo mu bili zanimivi. Plaval je okrog nas, nas čekiral, na kar se mu je pridružil še en kolega tjulen in zdaj sta ta dva tjulna šibala okrog nas in se igrala z nami, nas dražila in mi smo se začeli igrati z njima. Do te mere, da sem jaz, ker sem res hotel posneti vse to, enostavno odvrgu kamero, pač nehu snemati in se začel vrteti s tem tjulnom in šibal gor po zrak, on mimo grede tako skoči za eno sekundo, jaz sem rabil 30 sekund in spet nazaj in se vrtel z njim in šibal okrog in spuščal mehurčke in se noro zabaval. In takrat sem dojel, kaj v resnici počnemo že ves ta teden. Igramo se. Skrivamo se po enih hecnih gozdovih podvodnih alg, se plazmo po njih, plavamo, tihotapmo, oprezamo, raziskujemo, da bi našli kaj zanimivega, kaj zabavnega, kaj strašnega, kaj nenavadnega. Igramo se. In, ker te žival iz čist drugega okolja, prebivalka podvodnega sveta, spusti v svoj prostor do te mere, da se začne s tabo igrati, je to nezemeljsko lep občutek. No in to je posebna čast. Ja. Na koncu smo ugotovili, da je pod nami ves ta čas plaval poseben in redek morski pes, ki se mu reče Seven Gill Shark. To je spet prava vrsta morskega psa, eden redkih morskih psov, ki ima 7 škrk in predstavljam si, da je tudi on užival, ki nas je gledal. Če vas zanima, kako smo se imeli naslednji teden v Afriki, ravno montiram naslednji video, ki kmalu pride na moj YouTube kanal, lahko pa pogledate še kak drug potapljaški video. Cel kup jih imam in se vidimo naslednjič.